Ljudski vrt ni več oaza miru, spet gre za res. Le 15 dni je minilo od konca sezone in slavja na Južni ploščadi ob podelitvi pokala, namenjenega državnim prvakom. Zdaj pa se že začenjajo priprave na novo tekmovalno obdobje. Ekipa v vijoličastem je spet v pogonu. Že prvi dan sta bila na sporedu dva treninga. Prvega je s tribune spremljal tudi znan obraz, ki je prišel pozdraviti nekdanje soigralce, Armin Bačinović, zdaj še na počitnicah v domačem okolju pred vrnitvijo na Sicilijo. Vadba bo v uvodnem delu potekala v Ljudskem vrtu in v Rogozi. V sredo se vijoličasta odprava seli na Ptuj, kjer ostaja do sobote. Po vmesnih treningih v domačem okolju pa na to sledi še en odhod v pripravljalno bazo. Od 27. junija do 3. julija bo moštvo v Moravskih Toplicah. Ta odmor ni bil dolg, je bil ta pravi, tako da je popolnoma jasno, da smo tisti večji del oziroma tisti glavni del neke baze opravili po zimi, poletje ne služi temu. Tako, kar se tiče poteka priprav, je bil namen, da bi čim bolje spoznali mentaliteto mogočih tekmecev. Bomo odigrali veliko tekem z ekipami iz držav mogočih tekmecev. Tako da priprave te štiri tedni bojo potekali zelo podobno. Tako da za fante, tako rekel, za veliko večino ni nič novega in to je bilo uspešno, upajmo, da bo tudi to tako. Na zboru se je pojavilo 28 nogometašev. Kot popolni novinec je zraven le Agim Ibrahimi. Dalibor Volaš je povratnik z novo pogodbo, Dragan Jelič je končal posojo pri ekipi Willem II iz Tilburga in se po pogodbeni obveznosti pridružil nekdanjim soigralcem. Med predvidenimi kandidati je zaradi bolezni manjkal Liridon Osmanaj, najboljši strelec mladinske lige v prejšnji sezoni, zabil je 28 golov. Od dosedanje zasedbe pa ni več zraven Tomislava Pavličiča, ki zapušča naše vrste, in Luke Krajnca, novega člana Genove. Dalibor Volaš po dosedanjih izkušnjah iz Ljudskega vrta ne bo potreboval obdobja za prilagajanje na novo okolje v pričakovanju prvih tekem. Ma, to je res ni potrebe. Tu sem že 3 sezone sem igral. Skoraj vse poznam, tako da ni problemov glede tega in samo treba zagrabiti za delo in gremo naprej. Sigurno da imam neke izkušnje, vendar vsaka Evropa je novo poglavje, tako da vsi bomo dali vse od sebe, da se pripravimo kot treba in da se prikažemo v pravi loči pred gledalci in pred evropskim ambijentom. Prvo aktivnost vijoličaste čete je pospremilo tudi veliko zanimanje predstavnikov medijev. Ob Volašu je bil najbolj iskan sogovornik Agim Ibrahimi. Jako sem sretan, da sem došel ovdje in jedva sem čekal na prvi trening i sad jedva čekam i na prvu utakmicu. Bilo je sjajno, igrači su ekstra, dobri prijatelji i mislim da svi znamo šta nas čeka ovdje sad u ovom prvenstvu i za Europu ovdje sad. Naš cilj se zna, hoćemo stići čim dalje i nadam se da sa dobrim igrama da ćemo to napraviti. Predstavitev prenovljenega mariborskega moštva na prvi pripravljalni tekmi bo v Ljudskem vrtu 26. prihodnji ponedeljek, tekmec pa gruzijski prvoligaš Olimpij Rustavi.